lepo pozdravljeni v tedenskem pregledu novic. Začenjamo slovesno občinski praznike, namreč obeležila Ivanška občina. Ob prazniku, ki ga Ivančna Gorica obeležuje 29. maja, na dan, ko je pisatelj Josip Jurčič nastopil za urednika časnika Slovenski narod, so podelili priznanja in nagrade za leto 2024. Najvišjo nagrado Zlati grb je prejel član Združenja šoferjev in avtomehanikov Ivančna Gorica Rajko Bivic. Med drugim za dolgoletno požrtvovalno delo na področju vzgoje in preventive v cestnem prometu. To priznanje mi zelo veliko pomeni. Pač delati z mladimi, ne smemo pozabiti, da je tudi ta teden prostovoljstva in želja moje je, da bi šli tudi mladi po mojih stopinjah. Nagradi Josipa Jurčiča sta prejela predsednik PGD Šentvid pri Stični Mitja Polšak za doprinos k razvoju lokalnega okolja na področju podjetništva, prostočasnih dejavnosti in gasilstva ter osnovna šola Stična za trajne dosežke na področju izobraževanja. Skoraj vsak dogodek, ki se dogaja v kraju, je tudi Mitja odzadi, čeprav s temu se ne hvalimo, ne, ker brez mojih prijatelju, so tovariši v društvu, tega ne moreš delati. Ne? To se pravi, vsi so zaslužni za, tako, za to nagrado. Ne? Da sem izjemno ponosen, da je skupnost prepoznala, da smo aktivni. Ne nazadnje se je videlo to tudi v današnjih nastopih, kaj naši otroci zmorejo, česa so sposobni. In to je tisto, kar bo našo skupnost plemenitilo tudi v naslednjih rodovih. Letošnji občinski nagrajenci so še Bojana Mulh, Milan Pušljar, Sonja Trlep in Maks Jarin ter Zvonimir Laurič. Vsi po vrsti so svoje profesionalno delo na profesionalnem področju dopolnjevali z prostovoljskim delom in vsak posameznik je in tudi šola kot prejemnik je krepko zaznamovala življenje in delo naše občine. Župan je v slavnostnem nagovoru med drugim izpostavil pomen sodelovanja in povezanosti občinske uprave z občinskim svetom, krajevnimi skupnostmi, javnimi zavodi, organizacijami, društvi ter sosednjimi občinami. Po naši občini vrvi od življenja, vrvi od ljudi, ki želijo naši skupnosti nekaj prispevati in tako bo tudi v prihodnje. Občina Ivančna Gorica bo prihodnje leto praznovala 30 let samostojne poti. Danes pa sodi med najrazvitejše pri nas, je poudaril Strnad. Praznik so z glasbo in petjem popestrili Godba Stična, otroški pevski zbor osnovne šole Stična, folklorna skupina Vidovo, učenci osnovne šole Ferde Vesela Šentvid pri Stični, vzgojiteljice pod imenom umetniška skupina Vrtca Ivančna Gorica in pevka Tina Kadunc Tijana. Slovesno je bilo tudi na tradicionalnem dnevu Krkinih priznanj. Tudi letos so na osrednji prireditvi na Otočcu, ta je bila ob 70. jubileju Krke še posebej slovesna, izkazali priznanje vsem, ki svojo pripadnostjo, predanim delom in inovativnostjo prispevajo k uspehu podjetja. Plakete so podelili letošnjim jubilantom, naj sodelavcem in naj vodjem, ter sodelavcem, ki so se še posebej izkazali na področju inovativne dejavnosti. Predsednik uprave in generalni direktor Jože Colarič se je vsem zaposlenim zahvalil za njihov prispevek k Krkinemu razvoju. V Krki je vedno bila prisotna želja po znanju, po pridobivanju dodatnih znanj, potem da delamo, da delujemo uspešno. Če je potrebno, tudi trdo delamo. In rezultati seveda so prišli. Danes je skoraj 13 tisoč krkašev razpršenih v 51 podjetjih in predstavništvih po vsem svetu. Ta dan je tudi priložnost za srečanje, za izmenjave izkušenj, za druženje. Predvsem pa je to dan, ki je zaznamovan z res lepimi občutki, predvsem z poln hvaležnosti, ponosa in pozitivnega vzdušja.
Letos svoj delovni jubilej v skupini Krka praznuje 637 zaposlenih. Od tega jih v skupini 293 dela 10 let, 114 jih je zaposlenih 20 let, 101 jih je Krki zvestih 30 let, 48 jih v Krki dela že 35 let, 81 pa kar 40 let. Moram reči, da 40 let dela je izredno hitro minilo. Vsak dan sem šel z veseljem v firmo, vsak dan sem, bom rekel, doprinesel nekaj razvoju Krke, tako kot vsi sodelavci. Plakete za delovni jubilej so poleg krkašev iz Slovenije prejeli tudi zaposleni v tujini. Pripadnost zaposlenih in pozitivno vzdušje pa v Krki dodatno spodbujajo z vsakoletnim izborom najuspešnejših sodelavcev in vodij. Komisije so na ravni organizacijskih enot izbrale 51 najsodelavcev in 18 najvodij, na ravni skupine Krka pa 10 najsodelavcev in 5 najvodij. Zame to pomeni osebno na poklicni poti seveda veliko priznanje, za katerega sem seveda hvaležna mojim najožjim sodelavcem. Oni so tisti, ki skrbijo, da se jaz razvijam in da sem lahko boljša oseba. Po mojem mnenju je najsodelavec, torej se ne odlikuje le po svojemu delu, vendar je to tudi osebnost, njegovo ravnanje, bom rekla, in odnos s sodelavci. In zato meni to priznanje res veliko pomembno. Podelili so tudi nagrade za inovativno dejavnost. V četrtek je bil svetovni dan multiple skleroze, kronične avtoimune bolezni osrednjega živčevja. Na svetu je več kot 2,5 milijona obolelih. Zadnji teden v maju tradicionalno obeležujemo teden multiple skleroze. V njem je zelo aktivno združenje multiple skleroze Slovenije, ki je razdeljeno na 16 podružnic. Člani Dolenjske so bili včeraj na izletu v Beli krajini. Naša podružnica obsega Dolenjsko, Belo krajino in Posavje in se trudimo, da bi članom na vsakem področju nekaj pripravili, ampak niso samo Belokranjci, so tudi z Posavja in tudi z Dolenjske smo prišli v te vaše prelepe kraje, en sprehod pri izviru reke Krope. Nad lepotami narave so bili navdušeni vsi, poudarili pa so tudi socialni vidik teh srečanj. Predvsem je to izmenjava izkušenj, izmenjava mnenj, v glavnem med sabo smo si enaki, ne? Vsi z približno podobnimi problemi, ki jih potem vsak na svoj način rešujemo. Predvsem da energijo, moč, pa druženje, pa dobro voljo. Ne? Vedno je lepo videti naravo, to divjo naravo, mene najbolj všeč. Za multiplo sklerozo najpogosteje zbolijo ljudje med 20 in 40 letom starosti, pogosteje ženske, natančen vzrok pa ni znan. Predsednica podružnice je poudarila, kako je pomembno, da v vsaki situaciji skušamo poiskati kaj dobrega, tudi v bolezni. Nam je dalo tudi veliko novih oseb, prijateljev, 183 nas je v Dolenjski podružnici in druženje nekaj pomeni. Nikakor se ne sme zapreti vase, ko dobiš diagnozo, biti zapečkarski, ostati doma. Jaz ne bi vseh teh ljudi poznala, če ne bi imela multiple. Teden in današnji dan te bolezni sta za naše sogovornike toliko bolj pomembna. Da se ozavešča v bolezni, da ne skrivamo, da govorimo o njej, da pokažemo tudi javnosti in tudi res ta pomembno sodelovanje članov na tem področju. Ko imaš enkrat diagnozo multiple skleroze, ne, ni konc sveta. Ne. Se pravi, da se da z multiplo živeti normalno. Koliko toliko normalno, ne? Z ločenimi odrekanjimi pa gre. Naj nikoli ne obupamo, vedno da stremimo k poti naprej. Predstavniki Dolenjske podružnice so v Brežiški knjižnici pripravili tudi razstavo ročnih del, ki bo na ogled do konca junija.
V občini Dolenjske Toplice pa so ponosni na nov turistični produkt, ki so ga predali namenu minulo soboto. Članom športno-kulturnega društva Punk Kura je namreč po več kot desetletju uspelo legalizirati njihovo najdaljšo gorsko kolesarsko stezo za spust Sveti Peter, poimenovano tudi 888. Proga se začne na 888-metrskem Svetem Petru in konča pri žagi Sotesko ob Krki. Člani društva pa so jo uredili za varno vožnjo, jo označili smerokazi in pridobili potrebna soglasja za zakonito uporabo. To jim je uspelo ob uspešni prijavi na občinski razpis. Pot je dolga približno 4,5 km, namenjena je predvsem gorskim kolesarjem, torej pot ni namenjena za cestne kolesarje ali oziroma neke rekreativne kolesarje, ampak ljudje, ki imajo radi spust po gozdu. Po desetletju sobivanja z gozdarji, lovci, pohodniki in drugimi obiskovalci gozdov so se v društvu, ki je lani obeležilo 15-letnico delovanja, le odločili, da progo legalizirajo in jo postavijo na gorsko-kolesarski zemljevid. Od lanske leta smo se vsaj 9 mesecev zelo močno prizadevali, da smo to uredili. Legalizacija je pa zato pomembna, ker vožnja s kolesom je po gozdu v bistvu prepovedana, razen po teh. A ne? In zato smo hoteli urediti to našo pot, ki je namenska. Ker je gorsko kolesarstvo v sponu. Pričakujemo, da se bo lokalna skupnost več začela ukvarjati z gorskim kolesarstvom. Seveda pričakujemo tudi, da bojo ljudje iz ostalih koncev Slovenije in sveta se pri nas oglasili. Društvo je v njegovih prizadevanjih finančno podprla občina. Naj izrečem pa zahvalo predvsem društvu Punk Kura. Brez tega društva seveda tudi tega produkta turističnega ne bi bilo. Namreč člani in članice društva Punk Kura so ne samo danes, ampak v preteklosti ogromno svojega dela vložili za to, da lahko danes predajemo namenu to prenovljeno, obnovljeno gorsko kolesarsko pot. Bo pa v bistvu širša lokalna skupnost imela korist od tega, od gostinskih storitev do prenočišč, tako da mi orimo ledino in pripravljamo teren za ostale v bistvu. Ja. V projekt je bilo vpetih veliko ljudi, veseli člane društva, pri čemer se je izkazalo, da sta lokalna in gorsko-kolesarska skupnost močno povezani. Letošnji festival Cvička je z osrednjim 3-dnevnim dogajanjem vnovič poskrbil, da so se številni Dolenjci in predvsem marljivi vinogradniki poklonili temu vinskemu posebnežu, ki je po mnenju poznavalcev iz leta v leto boljši. Povorke vinogradniških društev se je letos udeležilo okoli 1000 ljudi. Naš vinogradniški praznik, prav je, da se udeležimo. Mi Šentjerneji še posebej damo podarek na to, da se udeležujemo. To kaže na to, da nas je cirka 90 do danes v povorki skupaj z našo godbo, našim petelinom. Mi predstavljamo naš kraj v tem skupnem prazniku. Na povorke sem vsako leto, ne, z društvom. Letos pa še posebej, ker je pa v Škocijanu bil moj cviček prvi. Ne. Glavna vrednost tega druženja je, da seveda podpiramo, promoviramo ta naš cviček in nadaljujemo to tradicijo, ki so je predhodniki pred nami začeli. Ne. Kralj Cvička je postal Andrej Grabnar iz Ardra pri Raki, član društva vinogradnikov Raka. Njegov cviček je dobil najvišjo oceno, odkar to vino ocenjujejo. Za mene osebno pomeni to ena dobra potrditev, no, da dobro delamo. Vsekakor mi pa tudi lepa reklama, no, da mlažje delo naprej in nekako trže svoje produkte. 25. Cvičkova princesa je postala Blaška Ilovar iz vinogradniškega društva Šmarjeta. Ta naziv je zelo pomemben in zame zelo poseben, kajti to je poslanstvo, ki traja eno leto in ga prejme princesa dekle, ki je zmožna deliti to zgodbo, ljubezen do dolenjske pokrajine, do mrljivih ljudi in pravzaprav promovirati ta naš cviček, ki je rojen iz sončnih goric. Naziv ambasador cvička je prejel vsestranski Sašo Đukić, ki je velik podpornik cvička že 36 let. Postati ambasador cvička ni kar nekaj. Ne? Morate vedeti, da je za mano 36 let promocije cvička. Torej 36 let promocije dolenjskega posebneža, na katerega smo res pravi Dolenjci iskreno ponosni. Žal se na dolenjskem vinogradi množično opuščajo, a ta negativni trend lahko popravijo mladi vinogradniki.
upamo in želimo si, da pa bo kvaliteta cvička in pa da bo ne glede na to tudi cvička nekako dovolj na trgu, kajti cviček je pijača, ki jo, bom rekel, vino, ki je trenutno v Sloveniji eno najbolj prodajnih. Petkov večer je bil posvečen vinogradnikom in tradiciji, sobota študentski cvičkariji mladih, nedelja pa celotnim družinam. Mi smo veliko energije vložili v to, da lahko dobro sodelujemo skupaj. In to je najpomembnejše. Prvič sodelovanje, drugič ponos in tretjič ustrajanje. To tle na tem mi baziramo in to se zdaj pravzaprav dogaja. Vsako leto malo boljše, malo več, malo bolj nacionalno. Vesel sem tega vzdušja, vesel sem, da nam letos vreme služi. Je pa to nekaj, kar je neprecenljivo, torej več kot 50-letna tradicija, ki se nadaljuje. To so tisoči posameznikov, ki res živijo s to našo kulturno dediščino. Tako kot cviček vedno bolj postaja uveljavljen na vinskem zemljevidu Slovenije in širše, je želja vseh, da to postane tudi festival cvička v Novem mestu. V Olimpijskem centru Novo mesto je v četrtek vrvelo od mladeži. Več kot 900 osnovnošolcev z vseh novomeških šol se je namreč udeležilo prvih športnih iger mladih v mestni občini. Spoznavali so šport ter se učili o pomenu gibanja, sodelovanja in poštene igre. Dogodek so začeli s krajšim otvoritvenim delom in slavnostnim prižigom ognja, do dobra pa jih je razgrel reper Trkaj. Sledila so tekmovanja v različnih športnih disciplinah, kot sta tek na 60 metrov in igra med dvema ognjema. Nestrpno so začetek iger pričakovali tudi otroci z Drske. Pa si še kdaj igrala med dvema ognjema? Ja, smo se v šoli velikrat igrali to igro. Rada tudi tečeš? Ne zelo veliko, kdaj pa kar pride. Imaš rad šport? Ja. Kako se imate tukaj? Super! Česa se pa danes tukaj najbolj veseliš? Športnih igr pa med dvema ognjeva. A si že igral kdaj med dvema ognjeva? Ja. Kakšna je to igra? To se ciljamo. Z veseljem so pripeljali otroke na ta dogodek, je povedala učiteljica iz brusniške šole, Kristina Burger. Ja, nekaj novega je za nas, novih stvari se veselimo, presenečenje imamo radi, radi se gibamo, šport je pri nas ena taka učna ura, ki ne sme manjkati, ki jo moramo izvajati ali v telovadnici ali zunaj. A rad tečeš tudi? Ne, ampak gibaš pa vse kaj doma. Zgovornejša je bila njegova sestra Sara. Jaham pa plešem. Zakaj pa pomembno, da se čim več gibamo? Da zdravo živimo. Otroci so metali tudi na koš, zadevali tarčo in uživali v drugih igrah. Športne igre mladih so sicer letos prvič stekle tudi pri nas, medtem ko so že uveljavljene na Hrvaškem in v Srbiji. Potekajo že 28. leto. Projekt obsega 10 športov in Zero Waste, torej eno trajnostno vsebino, tako da je zares bogat projekt, se pravi bogate vsebine in te vsebine poskušamo čim bolj približati mladim. Mestna občina je poskrbela za kritje stroškov malice in prevoza. Gre za koristen projekt, zato so veseli sodelovanja s pobudniki. Ko smo se prvič dobili z njimi, je prišla ideja, da dajmo novomeškim otrokom pokazati olimpijski center, dajmo jim omogočiti športni dan na vrhunski športni infrastrukturi, ki jo zdaj imamo. Strašili so nas, da bo odziv tako polovičen, no v Novem mestu je rekorden, mislim, da imamo blizu 900 otrok danes tukaj. Ja, osnovni namen projekta je druženje, fair play, sodelovanje, toleranca, se pravi, to so vrednote, ki jih mi želimo mladim približati in vsem tistim, ki delamo, ki delajo s temi mladimi. Prireditelji bodo sicer s projektom obiskali 20 občin. Košarkarski turnir v muzeju? Zakaj pa ne? Že drugič so košarko preigravali v deželi Kozovcev v Šentrupertu v muzeju na prostem. Dogodek je v edinem slovenskem muzeju na prostem s Kozovci pripravilo domače rekreacijsko društvo Šentrupert. Zdela se nam je idealna prilika, da pokažemo to našo lepo deželo Kozovcev. Imamo krasen prostor, na katerega lahko umestimo to igrišče.
pa konec koncev, da tudi društvo naredi en dogodek, da kaj zasluži in da se imamo vsi dobro. Dežela Kozavcev je edinstven muzej na prostem in tudi seveda zato van sodijo tudi edinstveni dogodki. Občina Šentrupert je izjemna podpornica tovrstnih dogodkov, tako da smo zelo veseli, da se je rekreacijsko društvo Šentrupert že drugič zapored odločilo, da bo tovrstni turnir, košarkaški turnir pri igranju med Kozavci izvedlo v našem muzeju. V petek se je na turnirju pomerilo 8 osnovnošolskih in 3 ženske ekipe. V soboto je sodelovalo 16 ekip. Sem iz tukaj, iz Šentruperta. In se udržujem vseh dogodkov, ki so tukaj po Šentrupertu, ker podpiram naša društva in vsega. Zato, ker moj stric igra. V bistvu ta ambijent tle okol, verjam, da nikjer v Sloveniji ni moč spremljati tega turnirja med 4 Kozovci okol, tako da ta ambijent je res nekaj posebnega, lepo vreme, tako da sigurno še kdaj. Tudi delam tukaj, pomagam kot članica društva, drugače pa to, če ne bi delala, bi v vsakem primeru prišla, ker je res super. Tudi lani sem že bila ambijent seveda, ker so Kozovci, je res super. Poleg športnega duha se danes tudi sodeluje in pa tudi sklepa nova prijateljstva. Pomembno je, da današnji dogodek ostane seveda v dolgem spominu, še dlje časa, ko pač traja cel sam dogodek. Košarkarske ekipe so se v edinstvenem okolju pomerile za pokal, ki je plod sodelovanja 3 domačih mladih podjetnikov. In čeprav rezultat ni najpomembnejši, dodajmo, da je zmagala ekipa Ivančke Banance. V Brežicah pa so predstavili aktivnosti posavskih in zasavskih občin, ki so se priključile v obisku slovenske olimpijske bakle. Po celotni Sloveniji in zamejstvu naj bi jo na okoli 7500 kilometrsko pot pospremilo ogromno število obiskovalcev. To vrstno olimpijsko gibanje je namenjeno širšim množicam. Gre v bistvu za promocijski, motivacijski projekt, katerega namen je bil v njegovo aktivnost vključiti čim več mladine, predvsem mladine, razširil se potem seveda na vključitev športnikov, bivših olimpijcev, tudi aktivnih olimpijcev. Olimpijska bakla bo v Posavju in Zasavju na ulice in trge privabila številne navijače. Olimpijska bakla pride v Zasavje 11. junija, štarta v Litiji ob 9. uri in potem nadaljuje po občinah, torej ob Savi, od Trbovelj, Zagorja, Trbovelj, Hrastnika in vse torej do Brežic in zaključi v Bistrici ob Sotli 14. junija. Kakšen pa je pričakovan obisk? Na teh dogodkih seveda pričakujemo udeležbo vseh športnikov, aktivnih športnikov, nekdanjih športnikov, vseh ljudi in občanov, ki čutijo športom, ki se veselijo olimpijskih iger in seveda z željo, da prenesejo to energijo našim olimpijcem, ki bodo nastopili na letošnjih olimpijskih igrah v Parizu. Kultura in šport gresta v Brežicah z roko v roki. Občina je poznana po tem, da ima izjemne športnike, konec koncev imamo tudi olimpijske svetovne medalje, zato seveda tudi močno podpiramo predvsem to baklo, predvsem pa seveda tudi športnike. Tudi vlagamo zelo veliko v športno infrastrukturo, konec koncev smo dobili tudi naziv Evropsko mesto športa. Po končani poti se slovenska bakla seli v Cankarjev dom v Ljubljani. Metliški sokoli in sokolice so v četrtek skupaj z gosti na Metliškem gradu prikazali javno telovadno vajo. Tako nadaljujejo tradicijo belokranjskega sokola, katerega začetki segajo v leto 1907. Po slovesnem prihodu in pozdravnem nagovoru so se hitro preoblekli v pristne športne uniforme in začeli s telovadbo. Poleg sokolov so navdušile tudi metliške sokolice. Prikažemo pač kak naše vaje, ne? S tem, da nekoga povabimo, zmerno imamo te neke goste, leto so bili to Bežigrajčani, pa da je bila šola zdravja, istočasno se predstavimo malo metliki, in obeležimo ta dan, ko je bilo pred 117 leti
Metliki je ustanovljeno Belokranjski sokol. Vsakič je čarobno. Tako da vsakič, ko nastopamo, nam nekaj publiko in nas gane. V začetku je bilo to po dolžnosti. Kot TVD Partizan smo imeli stoletnico in smo mogli nekaj pripraviti. Dogodek so popestrili že omenjeni gosti, članice Metliške šole zdravja, ki so k vaji pritegnile tudi obiskovalce dogodka in možje v modrih pajkicah, bežigrajski sokoli. Dokazali so, da so še vedno kralji bradlje, le nekoliko starejši. Super, to zdržujejo tradicijo, evo, so kolice prišla zraven, morajo biti sokoli in sokolice, pa še drugi. Ne? Ja, super je bilo, super. Mi že več let hodimo sem, gostujemo, 7-8 let, med koronom smo nekaj pozirali. Bistvo dogodka je povzela metliška umetniška vodja. Samo sokolstvo je bilo, ne, je bilo domovinska zavednost, telovadba in pa kultura, ne. Plus druženje, ne? Tako da v bistvu imamo zajetega vse del. Nam je najbolj pomembno, da se družimo, to smo približno isto misleči. S tem probamo, tudi zato imamo tako uniforme, ohranjamo neko tradicijo, vsi smo nekega mišljenja domoljubni, raje se družimo in imamo to, pol tudi gostujemo v kuli in je tudi to zanimivo, ko greš kam. Na dogodku so tako zbirali sredstva za pot v Prago, kjer bo konec junija vse sokolski izlet. Več kot 100 članov ima leta 2018 ustanovljeno društvo ljubiteljev starodobnih vozil Iskreni mopedisti, ki ima svoj sedež v Goriški vasi pri Škocjanu, kamor se je peščica med njimi v četrtek pozno popoldne vrnila zanimivega podviga. Njihove panoramske vožnje in druženja so vedno nekaj posebnega. Odpravili so se denimo na Grossglockner, redno se odpeljajo na Pašman, naredili so krog okoli Slovenije, prejšnji teden pa so se napotili na Nizozemsko. Vsako leto se pogovarjamo oziroma organiziramo eno daljše potovanje. Gledali smo Facebook, videli smo, da se tudi mopedisti oziroma tomosi nahajajo na Nizozemskem. In sem pač naše člane vprašal, če smo za to, da bi šli pa mi na Nizozemsko. In ta pravi člani so tako rekli, gremo in stvar se je zgodila. 8 se jih je podalo na skupaj 3000 km dolgo pot s 50 kubičnimi mopedi. Najtežje je bilo ga zdržati tok cajt. Tukur. Najlepše je pa vožnja s Tomosom. Za nas ni bilo nič najtežje, ker smo podpirali en drugega. Presmejali smo se, so bili žalostni trenutki, napeti, popravljali motorje, ampak smo en drugega bodrili in podpirali in motivirali za naprej. Navdušenja nad uspehom nenavadne dogodivščine ne skrivajo niti njihovi prijatelji, ki so jih potrpežljivo čakali in množično pričakali v Goriški vasi. Ta prava ekipa se je zbrala za to. Norci, kaj si mislim? Sem gledal slike, občudoval te podvige in hvala Bogu tudi nismo videli kakšnih pripetljajev ali pa kakšnih okvar, vsaj zaenkrat mislim, da je vse bilo super. Podvig je nor, vsaka čast, da so si upali tako jeti, jaz ne vem, jaz mogoče bi šel, mogoče ne vem. Zdaj, ko gledam celo stvar, me vleče, da bi šel, ampak takrat me je pa mečkeno se mi zdelo, kar velik podvig. No. So pomisleki, ampak potem po tolikih srečanjih in opravljenih sestankih za celoten potek, kako bi vse potekalo, sem se tudi sama potolažila, da bo vse v redu. Ta podvig je nekaj, bi rekel, na meji zmogljivosti. No. Za ta podvig se nisem odločil, ker nisem pripravljen fizično in psihično pripravljen za tako pot. Vsa pohvala njim, da se si upali na tak podvig. Ne vem, vsa čast jim. Svaka čast vsem, ki so šli na tako dolgo pot, res imajo pogum, voljo, željo, energijo. Iskrene čestitke. To je zelo nar podvig, jaz tega ne bi bil pojet. Ja, smo pa šli s kombijom pogledati naše prijatelje. Presenečenje je uspelo in v Amsterdamu na Mopfestu je tako bilo še nekaj dolenskih mopedistov več. Načrti za naprej so, a o njih na glas še ne želijo govoriti.
Kakšne bodo novice prvega junijskega tedna, ki je pred nami, pa skupaj preverimo prihodnje dni. Vabljeni k ogledu, prijetno nedeljo želimo in vse dobro.